za spoznavanje modrosti in vzgoje, za razumevanje iz razumnih izrekov, za sprejemanje vzgoje k dojemljivosti, pravičnosti, razsodnosti in poštenosti. Spoštovani gospod župan, cenjene dame in gospodje, nagovarjam vas Salamonovo razpravo o modrosti in njegovo mislijo, da knjiga izobražuje in vzgaja, razveseljuje človekov razum in plemeniti njegov značaj. Kdor najde modrost in jo sprejme za svojo prijateljico, ne pogreša ničesar. Modrost je beseda, sposobnost razumevanja, sporazumevanja in poslušanja. Zato mora biti beseda vsem razumljiva, zato imajo jeziki toliko besed in zato je potrebno skrbeti za jezikovno raznolikost sodobnega sveta. Znanost in kultura sta najvišji vrednoti, ki jo zmorejo ceniti le narodi, ki dajo kaj nase. Poglavitna opora teh vrednot je nacionalni jezik in če ga kulturniki ne bomo znali uporabljati, ceniti in spoštovati, bomo izgubili svoj narodni značaj, identiteto in kulturne pridobitve, s katerimi smo se na primer Slovenci ob 500-letnici Trubarjevega rojstva med predsedovanjem Evropski zvezi prepoznavno zasidrali v sodobno evropsko in svetovno zavest. Boj za individualnost slovenskega jezika je bil v preteklosti predvsem boj za individualnost slovenstva, za samostojnost in neodvisnost. Ideja slovenskega naroda je bila neposredno povezana in odvisna od vprašanja slovenskega jezika, njegove rabe in funkcijsko-zvrstne razširjenosti oziroma popolnosti. Slovenski jezik je sicer eden izmed uradnih jezikov Evropske zveze, vendar pa je v praksi vse prepogosto in nekritično nadomeščan z globalno angleščino. Če smo v preteklosti znali preseči ponesrečeno sintagmo o lepem, pravilnem knjižnem jeziku in grdih, nepravilnih narečjih, in če se zavedamo, da jezik kot sporazumevalno sredstvo ne more biti lep ali grd, pravilen ali nepravilen, govorimo lahko le o funkcijsko popolnem in usposobljenem jeziku oziroma o takem, ki to ni več ali pa še ni. Potem moramo prej ali slej tudi spoznati, da angleščina ni in ne sme postati univerzalni sporazumevalni jezik oziroma edini jezik kulture in znanosti. Prav jezik, pa naj bo to knjižni jezik ali dialekt, ima za partnerje, ki so del globalnega svetovnega izobraževanja ter raziskovanja, pomembno identitetno vlogo. Naraščanje popularnosti nacionalnih jezikov v evropskem prostoru kot odgovor na procese integracije in globalizacije, še zlasti na vedno večjo prevlado angloameriške miselnosti, kulture in jezikovne prakse kaže, da imajo nacionalni jeziki znotraj integracije velik civilizacijski pomen. Ohranjajo raznolikost Evrope in s tem potrjujejo njeno globalno identiteto. Slovenija je ves čas gradila svojo identiteto na jeziku in kulturi, zato se vse od Trubarja naprej dobro zavedamo velikega pomena tako imenovanih nacionalnih ved, ki so odlična priložnost za razmisliti o vlogi in položaju nacionalnih jezikov pri izvajanju mnogojezične strategije v integracijskih in globalizacijskih procesih, v katerih bi moralo biti ohranjanje jezikovne in kulturne raznolikosti obogatitev in ne slabost. V globalnem svetu si ob dobrem sodelovanju prizadevamo predvsem za promocijo uveljavljanja nacionalnega jezika. V našem primeru je to slovenski jezik, ki pa je v praksi vse prepogosto in nekritično nadomeščan z globalno angleščino. Žal tudi v vsakdanjem življenju, v gospodarskem in političnem okolju, v univerzitetnem, znanstvenem in raziskovalnem prostoru, v srednješolskih učilnicah in univerzitetnih predavalnicah. V teh okvirih vidim tudi izzive, ki so postavljeni pred nas. Pojmovanje jezika kot pojava, ki si sam ohranja in razvija sposobnost za ubesedovanje potreb dane jezikovne skupnosti. Prižgati moramo zeleno luč za jezikovno odprtost, jezikovno kulturo in jezikovno predanost, preprečiti pa negativno jezikovno asimilacijo
ki se v imenu globalizacije, modnosti in ekshibicionizma poskuša uveljaviti v kulturi, v znanosti in raziskovanju, v politiki ter posameznih strokah, tudi v šolstvu. Škodljivih globalizacijskih vplivov na slovenski jezik se je zavedal tudi Prešeren, le da se je v 19. stoletju namesto anglizaciji odločno upiral ilirizaciji našega jezika. V zabavljivem napisu si je takole privoščil Bahače četviro bolj možnih slave rodov. Citiram ta zabavljivi napis. Čih, Poljak in Ilir, Rus svoj izobraziti jezik, njih le mogočni garot ima pravico pisati. Beli Hrvat, Rošnjak ne, Slovak ne, Slovenci ne drugi, tem gre slave psom najati ta celizat. Ta Prešerno vers si dovoljujem rahlo posodobiti in predstaviti v prozno obliko, saj se mi zdi, da so ti verzi napisani tudi za današnje čase. Takole bi predelano za današnje razmere zvenilo v prozni obliki. Ker so Angloameričani mogočni, imajo pravico, da smejo izobraževati svoj jezik in ga uporabljati v poeziji in v vseh zvrstih. Vsi drugi pa naj kot drobni psički samo lajajo in uganjajo pasje nočije. Pretiravamo? Verjetno ne. Pravkar vas lahko nagovarjam v slovenščini zato, ker je Prešeren v 19. stoletju tako ostro zavrnil Kolarjeve panslovanske ideje in ilirizem kot obliko unificiranja, po kateri naj bi vsi južni Slovani sprejeli ilirščino kot knjižni jezik v leposlovju in znanosti, nacionalni jezik pa naj bi dopuščal le splošno sporazumevanje v domačem okolju in za ljudsko slovstvo. Take globalizacijske ideje, povsem primerljive z današnjim usiljevanjem angliščine kot višjega prevladnega sporazumevalnega jezika, so nasprotovale Prešernovi ideji in kulturno poslanstvo vsakega, tudi slovenskega jezika, in žalile njegovo domoljubje ter demokratični duh. Prav jezikovno globalizacijo je označil za najvišjo možno mero nedemokratičnosti. Jezikovnemu globalizmu se je postavil po robu z mislijo o individualnosti slovenskega jezika. Nasprotoval je nadomeščanju slovenskega skupnim slovanskim jezikom, ker bi bil le ta za Slovence mrtev in ker je, tako je zapisal, bolje biti svinjski pastir, kot ukazovati vsem mrtvim. Kulturnih potreb nekega naroda ne moremo meriti po njegovi številčnosti, zato se slovenstvo po Prešernu ne smejo prestreči peruti, ampak je potrebno še naprej odgovorno skrbeti za naš jezik kot za najvišjo slovensko kulturno vrednoto. Ali v 21. stoletju še znamo prisluhniti Prešernu? Ali res verjamemo, da je globalizacija, tudi jezikovna, edina prava pot sodobnega sveta? Se je potrebno za preživetje in prepoznavnost povsem podrediti diktatu globalnega kapitala in tako postajati neprepoznavni del globalnega talilnega lonca, neke brezoblične panglobalne množice, v kateri bodo Donald Trump v globalni angliščini prodajali naše znanje in delo, mi pa bomo prosto po Prešernu za domačim žrtzapičkom ugotavljali, da so modrost, pravičnost, učenost, samice brez bote in da le petica da ime sloveče. Oton Župančič je Prešernove poezije ob odprtju njegove rojstne hiše v Vrbi leta 1939 označil za knjigo, v katero je zajeto vse slovenstvo in osrednja misel našega naroda. Prešernova poezija je torej povest o tem, kako se je potrebno srečevati z življenjem in če nam današnji način življenja še dopušča brati, pri tem seveda ne mislim na vse mogoče časopise in revije, ki menda služijo vsem potrebam globalnega človeka, potem sezimo po poezijah in Preširen nam bo pokazal, kako se je v življenju potrebno upreti kulturni in s tem vsakršni zaostalosti.
Enako kot Prešeren se je tudi znameniti sodobnik Blaženi Slomšek zavedal, da je slovenski jezik najbolj prepoznaven element slovenstva. S preudarnim razmišljanjem o vsem, kar mu je bilo sveto in drago, je tudi on opozarjal na pomen slovenskega jezika. Eno izmed načel, ki ga je Slomšek v Mihi Sancta et Cara izpeljal iz Pavlove misli, oznanjaj, pomagaj, deli dobrote, je tudi konkretna skrb za slovenski jezik. Slovenščino skrbno neguj v Božjo čast in v blago slovenstva. Danes, v času globalizacije ter nepremišljeno zaletavega jezikovnega odpadništva na skoraj vseh področjih javnega življenja, postaja Slomškovo duhovno sporočilo še kako pomembno in aktualno. Opozarja nas na moralnost na vseh področjih, tudi in predvsem v kulturi in njenem odnosu do najintimnejšega, kar nam je bilo dano in kar imamo. To je do maternega jezika. Slomšek je to podkrepil z mislijo iz Lukovega evangelija. Komor so veliko zaupali, bodo od njega toliko več terjali. Močno doživljanje odgovornosti, ki nam je zaupana na kateremkoli področju, torej tudi odgovornost do slovenskega jezika v kulturi, je Slomšek postavil na vrh vsega svetega in dragega. Tako odgovorno je Slomšek razmišljal o svojem slovenskem jeziku tudi na predavanjih slovenščine v Celovškem semenišču, ko je svojim poslušalcem takole predaval. Sveti Ciril in Metod, žlahtna učenika, sta previdela, da ni mogoče poprej Slovencem luč nebeške in pozemeljske vednosti prav prižgati, dokler svečnik, to je jezik slovenskega govora obstoječega dna nima. Zakaj preden zidar mu prepravi, potem bodo štrbno hišo zidal. Učenik, ako poprej vednost tvojega govorjenja si osvojil, potem bodoš lahko z njim luč pravega podučenja razširjeval. Slomšek je odgovornost do slovenskega jezika v skrbi za duhovno oblikovanje strnil v pravilo, ki bi se ga danes morali zavedati vsi slovenski znanstveniki, raziskovalci in kulturniki. Operare non quotidicundum sed quod magnus necessarium, ali v slovenščini delaj ne kar je prijetno, ampak kar je potrebno. V Mihi Sancta et Cara je zato njegovo tretje splošno pravilo v skrbi za stvari, ki zauzemajo vse glede rabe slovenskega jezika, zelo optimistično. Izhajajoč iz velike odgovornosti Slomšek nam reče, optimistično spodbuja Slovenca, potrpi in zdrži. Prešeren in Slomšek sta slovenstvo znala spodbujati in usmerjati v pravo smer pred 150 leti, zato moramo za njuno dediščino odgovornost prebiti tudi danes. Pri tem je potrebno odločno obsoditi in se opreti kakršnemu koli nadomeščanju slovenskega učnega jezika z angleškim v naših gimnazijah in na univerzah. Sami moramo svoj jezik spoštovati, potem ga bodo spoštovali tudi drugi. Taborsko gibanje in dogodki v 19. stoletju nam kažejo, kako tesno in odlično sta bila v preteklosti povezana jezikovno in nacionalno vprašanje. Nad tem se morajo danes zamisliti tisti lahkomiselniki med nami, ki v imenu modne globalizacije in nerazumevanja slovenske volje in obstoja neodgovorno sprejemajo angleščino za naš narodnostni jezik. Taborsko gibanje, čeprav se je dogajalo v daljnem 19. stoletju, nas danes opozarja na naš edini možni modus vivendi v Evropski zvezi. To je brez notranjih prepirov, obračunavanj in nasprotovanj enotno zagovarjati nacionalnih interes ter voljo Slovencev. Tabori se tako kažejo kot prvi plebiscit za samostojno Slovenijo, kot prvo slovensko politično gibanje, ki je znalo preseči nenačelna, koristoljubna politična delovanja in kot najpomembnejši politikum postaviti jezikovne, kulturne, nacionalne in gospodarske zahteve slovenstva. Današnja politika bi morala nadaljevati tam, kjer so se nehali slovenski tabori oziroma kjer se začenja vabilo,
kjer se je začenjalo vabilo na enega izmed slovenskih taborov z naslednjimi besedami. V starodavnih časih bili so naši pradedje svoboden in samostojen narod. Kadar je bilo treba se posvetovati v občinskih rečih, zbirali so se pod milim nebom v senci košatih lip, pogovarjali so se, izrekli brez strahu svoje želje in potrebe in tako dosegli po mirnem potu, česar so si želeli in potrebovali. Bodimo preudarni in zvesti vsemu dobremu. Naj se ustvarijo možnosti, da bo Slomškov klic potrpi in zdrži začel rodirati sadove za slovenski jezik in kulturo. Sledimo mu. To je najpomembnejša odločitev, največ, kar lahko storimo zase, za naš jezik in kulturo in tako po svojih najboljših močeh prispevamo za skupno dobro, lepšo prihodnost, družbo znanja, poštenosti in možnosti v Sloveniji, Evropi in na svetu. In čeprav je veliki slovenski jezikoslovec Stanislav Škrabec zapisal, da bo tudi slovenščina nekoč izumrla, verjamem, da se to še ne bo zgodilo tako k nam. Lep praznik kulture vam želim.